Torej, pričenjam 29. redno sejo mestnega sveta mestne občine Ptuj, ki sem jo sklicala na podlagi 23. člena statuta mestne občine Ptuj in 21. člena poslovnika. Torej, lepo zdrav vsem prisotni. Na seji je v tem trenutku navzočih, koliko jih imamo? 25, ne manj, 23 svetnikov, s čimer je na podlagi prvega odstavka 44. člena poslovnika in 10. člena statuta podana sklepčnost. Zato lahko nadaljujemo z delom in veljavno sprejemamo odločitve. Svojo zadržano seje so predhodno upravičili Andrej Čuš, magistrica Darja Harp, Gorazd Orešek in Aleksander Voda. Seveda se tudi ta seja snema in si boste lahko posnetek ogledali v okviru programske scheme PTV-a. Zvabili za današnje 29. sejo sem predlagala 12 točk možnega dnevnega reda. Vabilo je bilo in gradivo sta bila objavljena na portalu Svetniki v četrtek 7. oktobra in na spletni strani mestne občine Ptuj. Nimam predlogov za spremembe ali dopolnitve zvabili predlaganega dnevnega reda, zato predlagam za 29. redno sejo naslednji dnevni red. Točka 1. Predlog zapisnika 28. redne seje. Točka 2. Predlog odloka o spremembah odloka o proračunu za leto 2021. Točka 3. Osnutek odloka o spremembah in dopolnitev odloka o ustanovitvi javnega zavoda Center interesnih dejavnosti. Točka 4. Predlog sklepa o potrditvi programa varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami mestni občini Ptuj za obdobje 2022-2026. Točka 5. Predlog sklepa mestnega sveta mestne občine Ptuj o potrditvi predlogov sklepa uprave in nadzornega sveta družbe javne službe Ptuj. Točka 6. Predlog sklepa o ukinitvi statusa grajenega javnega dobra na nepremičnini katastrska občina 400 Ptuj, parcela 1166/6. Točka 7. Predlog sklepa o prenosu nekategorizirane ceste med občinske ceste nepremičnini katastrska občina 389 Nova Vas pri Ptuju, parceli 201/17 in 199/3. Pod 8. imamo predlog sklepa o prodaji poslovnega prostora Prešernova ulica 11, stavba 1546 del stavbe 6 in pod točko 9 imamo prodaja poslovnega prostora Prešernova 11, stavba 1546 in del stavbe 7. Pod točko 10 imamo predlog sklepa o prodaji garažnih prostorov v garažnem objektu Rimska ploščad, katastrska občina 400 Ptuj, stavba 2807, deli stavbe 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 in 14. Točka 11 pobude in vprašanja in točka 12 informacije. Pod A je poročilo o izvajanju koncesijske pogodbe v letu 2020 Adria Plin. Pod B imamo poročilo o izvajanju koncesijske pogodbe v letu 2020 odvajanje in čiščenje komunalno podjetje Ptuj. In pod C imamo poročilo o izvajanju koncesijske pogodbe v letu 2020 pristanišča stopno izstopno mesto komunalno podjetje Ptuj. Ima kdo pripombe na predlagani dnevni red? Ugotavljam, da ne, zato najprej ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet soglasno potrdil predlagani sklep. Predlagan dnevni red. Prehajamo na prvo točko dnevnega reda, to je predlog zapisnika 28. redne seje. Ima kdo pripombe na predlog zapisnika? Ugotavljam, da ne, zato ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da mestni svet z večino glasov potrdil predlagani sklep. Prehajamo na drugo točko dnevnega reda, to je predlog odloka o spremembah odloka o proračunu mestne občine za leto 2021. Pisna stališča delovnih teles, odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za družbene dejavnosti, odbor za finance, odbor za socialno varstvo, zdravstvo in kulturo ter odbor za splošne zadeve in lokalno samoupravo soglasno podpirajo predlog odloka. Odbor za gospodarstvo z večino glasov podpira predlog odloka, statutarno pravna komisija je obravnavala predlog odloka, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu nadaljno obravnavo in sprejem. Ali je potrebna pri tej točki dodatna obrazložitev ali razprava? Ugotavljam, da ne, zato jo zaključujem in ugotavljamo navzočnost na seji.
Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet soglasno potrdil predlagani sklep. Prehajamo na tretjo točko dnevnega reda, to je osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda Center interesnih dejavnosti. Odbor za družbene dejavnosti soglasno podpira osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah. Odbor nalaga strokovnim službam mestne občine Ptuj, da preverijo ustreznost in zakonitost spremembe 22. člena odloka, ki daje svetu zavoda pristojnost odloča na načinu razpolaganja s presežkom prihodki nad odhodki. Statutarno pravna komisija je obravnavala osnutek odloka, na nima pripomb, ki ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo in sprejem. Želi kdo tu razpravljati? Mogoče samo za informacijo, tako kot je bilo rečeno na odboru, bomo zdaj še vse te člene enkrat preučili, pa uskladili besedilo, potem bomo pa na naslednji seji imeli usklajen predlog. Tako da, če ni potrebna razprava, jo zaključujem in predlagam, oziroma preverjamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet soglasno potrdil predlagani sklep. Četrta točka dnevnega reda, predlog sklepa o potrditvi programa varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami mestne občine Ptuj za obdobje 2022-2026. Odbor za splošne zadeve in lokalno samoupravo soglasno podpira predlog sklepa o potrditvi programa varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami mestne občine Ptuj za obdobje 2022-2026. Statutarno pravna komisija obravnavala predlog sklepa, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo in sprejem. Želi kdo tu razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato zaključujem razpravo in ugotavljam navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da mestni svet soglasno potrdil predlagani sklep. Prehajamo na peto točko dnevnega reda, to je predlogi sklepov mestnega sveta mestne občine Ptuj o potrditvi predlogov sklepov uprave nadzornega sveta družbe javne službe Ptuj. Odbor za okolje in prostor ter gospodarstvo in infrastrukturo, odbor za gospodarstvo in odbor za finance soglasno podpirajo predlog sklepov. Statutarno pravna komisija ocenjuje predloge sklepov kot primerne za nadaljno obravnavo na mestnem svetu. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato zaključujem razpravo, ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da mestni svet soglasno potrdil predlagani sklep. Prehajamo na šesto točko dnevnega reda, to je predlog sklepa o ukinitvi statusa grajenega javnega dobra na nepremičnini katastrska občina 400 Ptuj, parcela 1166/6. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za finance in odbor za gospodarstvo soglasno podpira predlog sklepa. Statutarno pravna komisija se seznanila s predlogom sklepa, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo in sprejem. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet soglasno sprejel predlagani sklep. Prehajamo na sedmo točko dnevnega reda, to je predlog sklepa o prenosu nekategorizirane ceste med občinske ceste, nepremičnini katastrska občina 389 Nova Vas pri Ptuju, parceli 201/17 in 199/3. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za finance in odbor za gospodarstvo soglasno podpirajo predlog sklepa. Statutarno pravna komisija se seznanila s predlogom sklepa, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo in sprejem. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato zaključujem razpravo in prehajamo na glasovanje. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da mestni svet soglasno sprejel predlagani sklep.
Osma točka dnevnega reda, predlog sklepa o prodaji poslovnega prostora Prešernova ulica 11, del stavbe 6. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za finance in odbor za gospodarstvo soglasno podpira predlog sklepa. Statutarno-pravna komisija se seznanila s predlogom, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu na daljno obravnavo in sprejem. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato zaključujem razpravo in prehajamo na glasovanje. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov potrdil predlagani sklep. Prehajamo na deveto točko dnevnega reda, to je predlog sklepa o prodaji poslovnega prostora Prešernova 11, del stavbe 7. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za finance in odbor za gospodarstvo soglasno podpira predlog sklepa. Statutarno-pravna komisija se seznanila s predlogom, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu na daljno obravnavo in sprejem. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato zaključujem razpravo in prehajamo na glasovanje. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da mestni svet z večino glasov potrdil predlagani sklep. Deseta točka dnevnega reda, predlog sklepa o prodaji garažnih prostorov v garažnem objektu Rimska ploščad. Deli stavbe od 5 do 14. Odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za finance in odbor za gospodarstvo soglasno podpira predlog sklepa. Statutarno-pravna komisija se seznanila s predlogom sklepa, na nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo in sprejem. Želi kdo tu razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato zaključujem razpravo in prehajamo na glasovanje. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je mestni svet z večino glasov potrdil predlagani sklep. 11. točka dnevnega reda, pobude in vprašanja, pisna vprašanja in pobude, ki smo jih prejeli, so objavljena na spletni strani in na zavihku seje občinskega sveta za interne uporabnike. Odgovori, da bodo pripravljeni skladu z poslovnikom. Želi še kdo dodati? Milan Klemenc. Lep pozdrav, upam, da se dobro slišimo, proti zadnjič. Poglejte, vsi svetniki smo dobili v predobravom prišel kar vprašanje, tako da ne opol pomote, da predolgo zavlačujem. Zanima me, na kak način je komunalno podjetje Ptuj izbralo izvajalca za odvoz in predelavo dehidriranega blata na centralni čistilni napravi, ker iz dokumentacije, katera je javno dostopna, ni razvidno, kako je bil izbran izvajalec. Predvsem zaradi tega, ker je med najnižjim in izbranim ponudnikom kar 56 tisoč evrov razlike. V priloženi dokumentaciji ni razvidno, na kak način je prišlo do izbire. Se pravi, transparentnosti tukaj zopet ni. In to me preklemansko moti. Vračamo se tam, kjer smo bili pred tremi meseci. Prosim, da ne pojasnijo to. Vse bom zdaj takoj. Najugodnejši ponudnik je izpadel iz ponudb zaradi tega, ker ni imel izvoznega dovoljenja. In brez tega ni mogel oddati ponudbe in ponudba kot taka je bila nedopustna. In je izpal in potem je bil izbran naslednji najugodnejši ponudnik, to je pa ta, ki je bil izbran surovina. Spoštovana županja, ali je tako težko in bilo dokument napisati? To pa se pač treba vprašati. Ja ne, resnično, ker spet zbudi dvom o transparentnosti, nič drugega. Gre se za to, da bomo spet mi tisti slabi, ker nekdo je težko bolj en stavek napisati to, kar ste zdaj vi povedali. Hvala. Še želi kdo kaj? Dobro, torej odgovori bodo pripravljeni v skladu z poslovnikom do naslednje seje. Po 12. točko ste dobili informacije, odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo, odbor za finance in odbor za gospodarstvo so se s temi poročili seznanili. Želi podati še kdo kako informacijo? Drugače imamo še druge informacije, torej v petek 29. oktobra bo ob 16. uri žalna komemoracija ob dnevu spomina na mrtve v parku spominov. 2. novembra ob 13. uri bomo v mestni galeriji Magistrat otvorili razstavo Haložani, fotogaleriji in intarziji Stojana Kerblera in Voja Veličkoviča.
V četrtek 11. novembra bo martinovanje pred mestno hišo, pripravljamo pa tudi sobotno martinovanje na mestni tržnici, najprej seveda otroški program, potem pa še glasbeni program za odrasle po 15. uri. V sredo 17. novembra bomo imeli še eno razstavo v galeriji Magistrat, to je odprtje razstave vrtca, to je mednarodni likovni natečaj. Petek 19. novembra ob 11. uri bo svetovni dan spomina na žrtve prometnih nesreč in 30. redna seja mestnega sveta bo 22. novembra. Ima še kdo kakšno informacijo? Izvoli, Štefan. Ja, lepo zdrav, županja, sodelavke, sodelavce, svetnice, svetniki. Imam eno prošnjo. In sicer na zadnjem sestanku v mestni hiši smo se dogovorili, da bo mesto kandidiralo na UNESCO nominacijo za očeče se mesto. 1. novembra mora z prevodi in z lektoriranjem biti prijava na UNESCO sedežu. Čas je zelo kratek in ker smo sedeli v mestni hiši v nekoliko okrnjeni sestavi, sem prepričan, da še marsikateri od vas ve za kakšen primer dobre prakse, kjer so se izvajali v občini kaki projekti, ki bi jih lahko uvrstili kot izvedene projekte, kjer smo se formalno ali neformalno nekaj naučili. Torej, očeče se mesto ne pomeni imeti samo formalno izobraževanje, ampak predvsem tiste neformalne oblike znanj, ki jih pridobivamo skozi življenje. In bi vas torej prosil svetnice in svetnike, tudi sodelavke in sodelavce občinske uprave, tudi skupne občinske uprave, ne, če mi lahko na kratko v alinejah, ne vem, navedete vsak na svojem področju, če ima kakšno takšno izkušnjo, ne, da jo napišemo, ali predlog, kaj bi se naj na tem področju v bodoče delalo, ker tudi to je sestavni del te UNESCO nominacije. Tako da bi prosil za pomoč vse tiste, ki seveda kaj takega imate. Se pravi, primer dobre prakse, kjer se je dalo nekaj naučiti ali sam, ali bilo katera skupina od vrtca do upokojenca, ne? In kakšen predlog, kaj bi naj kot učeče mesto ponujali našim občankam in občanom na tem področju. Toliko z moje strani. Hvala. Na redu. Hvala lepa. Želi še kdo kaj? Ugotavljam, da ne. Torej, hvala lepa vsem za udeležbo na rekordno kratki seji. Želim vam prelep preostanek dneva. Do naslednjič. Hvala lepa.